88,9 MHz, Radio Prle. Stela, v naši družbi, zdravo. Zdravo. Slišim, da si še v Sloveniji in ne na Japonskem, kot si mi obljubljala. Ja, sem še v Sloveniji, ja. Ne, na Japonsko grem potem konec septembra. Potem pa bo še časa za neke glasbe. Ja, bo, seveda. Slišim, da si Samanto Majo pustila samo in izbrala Teja. Kako to? Ne, je nisem. Midve še kar podpirava druga drugo. Ampak sva vsaka pač zdaj nasledi komad solo izdala, oziroma jaz sem ga, kot rečeno, v duetu s Feltom. V bistvu je prek Blaža Hribarja sva se spoznala, oziroma sva se povezala za to pesem, ker je Blaž dal meni njegovo pesem, češ, a bi jaz napisala besedilo, in jaz sem pol napisala, odpela demo in je bilo Teatu ful všeč in potem smo se zmenili, da bom kar jaz to pela. Opažam, da v zadnjem času kar staviš na duete in sodelovanja. Ja, seveda, pač dueti so najboljši, pač več glav, več ve, ne? Pač duet, kaj trio, pa bi bilo šele bomba. Skupaj ali pa ločeno, Teo in Stela pravita, daj mi še. Daj mi še, tako je. Daj mi še, česa je pa vprašanje, ne? Moj odgovor je sladoled. Sladoled je pa metafora za vse, kar je dobrega. Sladoled je tista osvežilna zadeva, ki pač jo rabiš na en zelo broč dan, tako danes. Sladoled je nekaj tistega sladkega, ki se ti zalušta. Sladoled je pač vse dobro. Danes sem si enega jagodnega že privoščil. A res, a je bil dober. Jaz imam limono ful rada. Odličen. Čeprav pa vidim v videospotu, da staviš na planico. Ja, je planica v videospotu, ja. Obvladaš pa tudi ples? Ja, tako je, pač jaz zelo rada plešem. In tudi tokrat, kot že večkrat prej, sem koreografijo zaupala Marku Črnilcu. On je res super koreograf in plesalec. In tokrat sem jaz tudi zraven bila in smo vsi skupaj plesali, oziroma štirje smo bili. Zraven sta bila še Lan Dvornik in Metka Versic. Pa še nekaj drugih igralcev. Tvojih sorodnikov, ne nazadnje. Ja, dedi pa babi sta bila tudi na snemanju, pa moji prijatelji, moje dve najboljše prijateljce, od ene fant, pa naš maček je bil zraven v videospotu, pač tako no, vsi so bili zraven. Ko do poslušalci videli, bodo videli en taki homemade izdelek. Niti ni homemade izdelek, v bistvu je kar Orenk produkcija. Snemal mi je Rok Mlinar, tako kot že tudi večkrat muzo je on snemal, ta neki kriptonit, pač on je super snemalc. Je pa tudi vmes kakšen homemade moment, kot bi lahko temu rekli. To so pa v bistvu naši spomini, taki lepi spomini, ko v bistvu želiš, da bi jih imel še. Dej mi še. Od spominov bova šla v realnost in prihodnost. Kaj še te čaka do septembra? Ja, še kakva kolaboracija, ne? Pač, kot smo rekli, več glav več ve in več glav ima več inovativnih idej. Tako da še kaj glasbe, potem pa šibnem na Japonsko, ko pridem pa nazaj, pa še ne vem v bistvu, ne? Pač, go with the flow. Takrat boš pa pela samo še v japonščine. A ne samo v japonščini, slovenščina je ful super v bistvu, čeprav je tudi japonščina lepa, ampak pač, ne vem, jaz imam nasplošno zelo rada različne jezike. Mogoče pa pol, a veš. Ne bi bilo napačno. Japonsko-slovenski duet. To bi bilo zanimivo. Zagotovo boš nekoga spoznala na Japonskem, ki bi bil pripravljen priskočiti. Ja, to bi bilo super. Jaz nameravam, ko grem na Japonsko, probat priti tu kak band, pa bom potem tam nekaj špilala. Ne morem brez glasbe v bistvu. Tako kot mi ne, zato bomo tvojo ta novo sedaj spustili tudi v eter. Stela, dej mi še. Dej mi še. Nekaj sladoleda, mislim. A, sladoleda? A, kam ga pa pošlem? V Ormož. Se ljubiva, da nihče ne sliš. Ugasni že tebi, v tišini se topiva, naj čutim tvoj dih. Tvoje ustnice še kar imajo okus po sladoledu, ki si ga vrgo stran, pa si moje zagledu. Jaz se skala sem te,
stiskaš mi na čela, še sonce zbledi. In tvoje ustnice še kar imajo okus po slado ledu, ki si ga vrgo stran, pa si moje zakledu. Je še skala sem te, še kar imajo okus po slado ledu, ki si ga vrgo stran, pa si moje zakledi. Jaz se skala sem te.